Zlatka Golubović-Sova je zavrnila pogled KNOVS-a v dokumentacijo o zaposlitvah na zaupanje. Vaš komentar na to? Težko, to se je včeraj začet dogajal, danes, ko bom prišel v državni zbor, bom te stvari pogledal. Ker sem pa iz medijev zjutraj uspel zaslediti, gre pa za to, da Sova sumi, da uhajajo zaupne informacije, še preden pridejo do državnega zbora. Hvala lepa. Je po vašem mnenju preverjanje kadrovanja tudi takšen primer v domeni KNOVS-a ali ne? To težko komentiram. Lahko še glede dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Je koalicija zdaj odločena, s kom se bo usklajevala? Boste usklajevali z Levico še naprej njihove predloge ali le ministrstva? Veste, da je koalicija pripravila svoj zakon o ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Jaz verjamem, da v prvem tednu v novembru bo ta zakon na mizi poslank in poslancev koalicije. Potem bomo pa videli naslednje korake. Levico pa bomo obvestili, da začasno zaustavljamo pogajanje o njihovi rešitvi. Hvala. Lejte, treba je spoštovati zakone, pravila igre na vseh straneh. Torej, ki so vašem mnenju? Ne vem. Moram reči, da premalo poznam. Jaz sem pravim, imamo zakone, vemo, kakšen je nadzor, vemo, kakšne pristojnosti imajo člani komisije. In vsi morajo spoštovati, bom rekel, zakone in pravile igre, sploh pa pri tako občutljivi temi pa še bolj. Glede na to, kar je zdaj znano, kar se je že napisalo o tej zaposlitvi, lahko, mislim, iz koalicije nismo še nič slišali o tem, lahko karkoli rečete, kakšen je vaš komentar, se nam zdi, takšna zaposlitev sporna, občutljiva ali pa so počakali na konkretne podatke? Mi bomo počakali na konkretne podatke in verjamem, v KNOVS-u imamo vse stranke člane, in oni imajo ta moment v pogled, jaz pa tega pogleda žal nimam, zato ne bi rad komentiral, ker je res, gre za občutljivo zadevo. A pa zaupate predsedniku vlade? Če zaupam predsedniku vlade. V tem primeru ne poznam zadevo, kar se tiče vse ostalo mu zaupam. Hvala. V zvezi s današnjim protestom rešimo Slovenijo. Pred kom je treba rešiti Slovenijo? To boste morali vprašati organizatorje, mislim, da gre za organizacijo političnih strank, tako da gre za politični boj in to je to. Zdaj pa še eno vprašanje. Sova je zavrnila vpogled v dokumentacijo zaposlitev KNOVS-u. Vaš komentar na to? Verjamem, da imamo postopke dobro urejene, natančno jih ne poznam in v zvezi s postopki morajo, oziroma po teh predpisih morajo tudi delati. Pa še okoli poslanskih privilegijev. Včeraj smo slišali tudi strani vlade, da gre za poslanske privilegije, kilometrina, pa še marsikaj drugega, vaš komentar. Jaz sem se s poslanskim zakonom ukvarjala samo, kar se tiče tistega, kaj naj bi bilo v zakonu integriteti in preprečevanju korupcije, kjer smo določena določila umaknili prav zaradi tega, ker naj bi bila urejena v zakonu o poslancih, tako da upam, da to vseeno nekako bodo dogovorili in da bo to področje tudi urejeno. Okoli sankcij. Hvala. Verjetno tudi. Ja, tisto, kar je bilo prevozim. Jaz se mislim, da bo zanimljivo, kar so proteste. Organizirajo ga nekatere neparlamentarne stranke, pridružuje se tudi ena parlamentarna stranka, naslov Rešimo Slovenijo, dvojna merila, nepravna država in podobno. Nimam enega konkretnega komentarja na to. Vsak lahko protestira, to pa je.